Intimno, ekskluzivno. Po Žan Report. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi Požar. Spoštovane gledalke in gledalci, dobro večer. Sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo Požar Report. Danes je z nami poslanec in bivši minister za notranje zadeve, gospod Vinko Gorenak. Pozdravljeni, gospod Gorenak. Večer, pozdravljeni. Vidim, da ste prinesli kocko, granitno kocko. Si kar predstavljam, kaj je to, ne? Ja, res je, ne. Ta, bom rekel, kocka sicer formalno predstavlja neko darilo, ker sem odšel z ministrskega položaja. Sicer pa jaz mislim, da simbolizira en pomemben del mojega življenja, pravzaprav najtežji del mojega življenja. Ampak kratek, ne? Ja, pa kratek, ja, bi rekel, 13 mesecev, res je, ne? Ker vendar le v tistem času so bile prvič v Sloveniji tako masovne in tako nasilne demonstracije. In jaz sem zelo zadovoljen pa srečen pravzaprav, da sem ta čas zvozil, če smem tako reči, brez žrtev na eni ali drugi strani. Ampak zakaj pa, mislim, zakaj ste dobili kocko? Zdaj, kdo vam je dal kocko, pa zakaj ste dobili kocko? Ja, kocka je v bistvu... To zdaj lahko ima več pomenov, ne? Ja. Res je, ne? Ampak mislim, da je bilo to mi dano, kot bom rekel, tako hudomušno darilo, a ne, ob odhodu. Hudomušno darilo. Kje pa imate zdaj to? To je spravljeno doma, bom rekel, in bo našla neko mesto, bom rekel, v vitrini, ko za zgodovino, ne? Aha. Gospod Gorenak, zdaj se pogovarjava se ravno v času, ne vdaje nekaj v živo, ne, snemamo jo v ponedeljek, pogovarjava se ravno v času, ko državno tožilski svet razpravlja v usodi sedanjega generalnega tožilca gospoda Fišerja. Ne. Zdaj, k Fišerju se sicer še vrnila kasneje v oddaje, pa bi vas vprašal, da bomo videli, cej, kako se bodo vaše napovedi uresničile. Kaj bo naredil državno tožilski svet danes? Mislim, da je situacija dost predvidljiva. Ne? Predvsem predvidljiva tudi zaradi odločbe ustavne, zaradi odredbe, ki jo je izdala upravno sodišče gospodu Zalarju. In sicer državno tožilski svet bo, po moje oceni, preložil odločitev na kasnejši čas. Mogoče bo pa zrem še obrazložil, pa bojo rekli, bomo odločili, ko bo odločilo upravno sodišče. Skratka, zadevo bojo najverjetneje preložili, jaz odločitve ne pričakujem. In kaj, če se zdaj te napovedi ena ali druga ne uresniči, kaj boste potem naredili? Ja. Nič posebnega. Nič posebnega, ne. Tem moram seveda prilagoditi četrtkovo sejo odbora in pa petkovo sejo državnega zbora, ki je ravno na to temo. Dobro, zdaj prideva še nazaj k pravosodju, pa tudi Fišerju. Ampak se boste spomnili, bili ste že enkrat gost, ne, v moji vdaji. Ja. Niste prvi, pa ne zadnji, ki gostuje drugič. Ne. Ampak to bilo takrat, ko ste bili v začetku vašega ministrovanja. Ne. Se spomnite, ne? Ja, seveda. Zdaj, ko 13 mesecev ste bili minister, ne? Sem slišal, da takrat, ko je padla vlada Janeza Janše, pa ker niste bili več minister, pa ker ste spet postali poslanc, da ste bili med tistimi v stranki SDS, ne? Oziroma med tistimi ministri, ki ste bili najmanj zadovoljni, ki ste se najmanj hitro sprijaznili s to situacijo, da niste minister. A to drži? Ne, jaz mislim, da ne drži. Jaz sem vesel vaših... Vaši kolegi so to povedali. Jaz sem zelo vesel vaših informacij, pa tudi branja vašega portala in drgnem rek, ki je zanesljiv, pa točen, ampak ta ljudje pa ni točen. Ne? Ni točen. Jaz moram priznati, ne, da sem zadnji teden bil celo v bolniški. Ne? Celo v bolniški iz razloga, ker je bilo vse že tako napeto, če smem temu tako reči, tako da jaz bom priznal, da sem komi čakal, da se ta mandat, ki je bil kakršen, je bil končan. Kaj pa tiste govorice, ki so se enkrat pojavili v mestu, da ste tik pred zamenjavo, da vas namerava Janša zamenjal, ne samo vas, ampak še nekatere, nek paketek mehe naj bi bil. Ja, se spomnim, o tem ste vi pisali prvi, kako se spomnim, bil sem takrat na Norveškem. Tu ste bili takrat nekaj. Ja, na Norveškem. Jaz moram reči, da mi nič ni rekel na to temo. Ničesar mi ni bilo z njegove strani rečenega na to temo in jaz se tudi nisem niti ukvarjal potem s vprašanjem, ali je to res ali to ni res. Mogoče je celo to razmišljal, ne vem, to bi bilo treba njega vprašati. Pa še eno govorico bi še rekel čisto, ker je tudi sodila v vašo resor. Sem slišal, ampak kasneje, ne takrat, ne? Mislim, da sem to slišal pred par meseci, da naj bi se takrat vlada ukvarjala tudi z vprašanjem, ali bi kazalo aretirati nekatere, ki so nosili partizanske uniforme, takrat na Dražgošah. A je bilo kaj govora o tem? Ne, na vladi. S temi simboli, zvezdo in tako dalje, ne? Ne, na vladi ni bilo o tem govora. Je pa res, da smo se o tem pogovarjala z generalnim direktorjem policije, ampak ne v smislu, da jih je treba aretirati, ampak da jih je treba obravnavati enakopravno, ne, kot vse druge. Poglejte, pred nekaj meseci je bil Jožo Dežman, zgodovinar, kaznovan s strani inšpektorata za obrambo, ker je nosil nek simbol vojske. Teritorijalne obrambe, odnosno vojske. Ne. Teh simbolov vidite v Dražgoškah, koliko jih hočete, a ne?
In o tem sva se pogovarjala z direktorjem in pa o tem, da vendarle tja orožje ne sodi. A ne? In sva bila enotna, da bo policija se z njimi pogovorila in da ne bojo nosili orožja. Pa tja. Se je potem. In mislim, da se je policija s temi ljudmi pogovarjala in orožja takrat ni bilo. Aha, to pa simboli no, pa so. Nadaljevanja te informacije pa nisem vedel. Simboli so pa bili. No, ampak zdaj, ko se malo to povežem, no, ker se takrat pač vrš umik z ministerskega mesta, ampak zdaj, ko vas gledam v parlamentu, ne, zdaj, velik nastopate v zadnjem času, ne, velik, vsej, po medijih se mi zdi, no, občasno spremljam te prenose parlamentarnih sej, se mi zdi, da ste se zdaj tako nekako razživeli ne, kot opozicijski poslanec. Jaz mislim, da če bi celotno obdobje od 8 do danes analiziral, je bila moja največja aktivnost od leta 8 do 11. Uh-huh. Zagotovo, tudi zaradi tega, ker sem vodil odbor in to odbor za notranje zadeve, javno upravo in pravosodje. Danes sta to dva odbora, ne, takrat je bil eden največji. Jaz zdaj le, bom rekel, se mi zdi, da nekako dajem ne bom rekel glih uler, ne, če smemo temu tako reči, ampak nekoliko manj se angažiram na ostalih področjih, veliko več pa samo na pravosodju in notranjih zadevah. Ampak ste pa zanično povedali, ne, vmes enkrat, jaz sem slučajno to videl na televiziji, ker ste vmes imeli neko razpravo, ne, in potem ste pa, se mi zdi, da ste po mojem ste to govorili poslancem vladajoče koalicije, ker ste rekli nekaj, naj vas ne skrbi, da pač vi bodo tako ali tako, ne boste več kandidirali, ne? Oziroma napovedali ste umik iz politike, da res je. Glede, čez 3 leta, ampak to drži, kako? Ne, to drži, to absolutno drži, to ponavljam v lokalnem okolju, ki me je izvolilo, tako da lokalno okolje že pripravlja 2 nova kandidata, žensko-moškega, tako da bo ponudba kompletna. No, ker Miran Potrče tudi to nekajkrat rekel, pa je potem vedno znova kandidiral, ne? Jaz si ne bom premislil. Zdi se mi, da je več razlogov za to. A ne? Prvič moje leta, drugič bom rekel predvsem to, da podaljšujem že 4 leta preko tiste norme za polno delovno dobo in tretjič, zdi se mi tudi nekatere osebne okoliščine doma, ne? Smrt tasta, so tiste, ki me nekako preprečujejo v to, da moram preostanek življenja več uživati in manj delati. Aha, namreč, ki zadnji sem bral intervju z Ivom Hvaliso, ne? Vašim bivšim strankarskim kolegom pa poslanskim kolegom, no, on prav tako, ne, da en mandat poslanski je premalo, drug je ravno prav, ne, tretji je pa že malo preveč, četrti je pa potem praktično že do smrti, ne. No, gledajte, jaz bom reči, da imam tretji mandat, ne, ampak ja. Tisti je bil skrajšan. Tak je bil že malo preveč, tak ne bil preveč. Imam zdaj dost, ne, potem je glih po njegovih kriterij. Gospod Grenak, dajte mi povedati, kaj se zdaj dogaja v vaši stranki? Zdaj, vse te ankete, ne, ki so, ne, man kažejo tam nekje med 20-22%. Ne. Kaj to pomeni recimo za razpoloženje stranke? Hrati pa predsednik Janez Janša, ne, napoveduje, da bodo volitve že prihodne leto predčasne volitve. No, jaz mislim, da se kaj posebnega se po mojem ne dogaja, pa čeprav sem zraven pri vseh odločitvah in pa član vseh organov sveta. Zdaj podpredsednica je stopila, ne? Oziroma bivša podpredsednica je stopila. Ti se mi ne zdi kakšna resna zadeva, bolj se mi zdi vprašanje, zakaj sploh podpredsednica postala, ne? Če bi temu tako rekel. Iz razloga, ker je njen staž bil zelo kratek, prednje je postala podpredsednica. Ona je imela veliko priložnost in možnost, da kandidira v Celju, ona je bila nezadovoljna zaradi razmer v Celju. Ne? In bom rekel, lahko bi šla na lokalne volitve v Celju, mislim strankarske, in bi lahko sedanjega predsednika premagala, bila ona vodja. Tako je pa to ni bila kakšna, to ni kakšna velika drama v stranki. Ne, mislim, da to ni kakšna posebna drama v stranki. Glejte, sej, ne, če mi dovolite, sem rabim par stavkov. Odhod Janeza Janša v zapor je znotraj stranke in znotraj članstva, bom rekel, na lokalnem nivoju tudi, ker ga tudi spremljamo, ne, povzročil neko valovanje. To je, niti ne kaže skriva tega in to mogoče niti ni slabo. Predvsem iz razloga, ker se je del ljudi, ne, pač del članstva našega, pač vidi pred seboj, aha, predsednika so mi zaprli, pa kaj jaz tu delam, ne? Moj predsednik restant, ne? In tako dalje, in tako dalje. In del ljudi, bom tudi v številkah rekel, za lokalno okolje, za državno, nimam podatkov, del ljudi je tudi stopil. To govorite za vaše lokalno okolje? Za moje lokalno okolje, recimo, jaz sem v tem času leta in pol, 4-5 stopil, ne? 4-5 ljudi je nehal hoditi na sestanke, ampak po drugi strani je pa tudi kar nekaj novih, ne? In mislim, da je ta slika, ne, ki jo imam jaz v lokalnem okolju, tudi na državnem okolju, zelo podobna. Ampak dobro, zdaj to valovanje, ne, to recimo rečemo temu nemir, ne, tako, recimo, ja. A se je to poznal s
samo na tem, kako bi rekel, na tem lokalnem nivoju, ali je to tudi v teh strankarskih, višjih strankarskih strukturah stranke? Ne, jaz mislim, da v glavnem kaj posebnega ni bilo takrat, ko smo se udeleževali teh glavnih soočenj. Mislim, zdaj nazaj, za nazaj verjetno zdaj že lahko poveste malo, ne? Ja, ja, že, že. Situacija zdaj spremenila vmes, Janša je prišel ven, pa... Ja, ja, sej, ampak pogledajte, jaz mislim, da kaj posebnega ni se dogajalo, ne? Mogoče so takrat mediji veliko poročali o tem, ker se nismo udeleževali teh soočenj na državni ravni, ker tudi jaz še danes nisem več prepričan, da je to bilo prav, recimo, ne? Odnosno, da jih je naš podpredsednik enkrat zapustil, ja, čeprav bi tam dogovor, ne? Volifem, ja. Je se poznala njegova odsotnost temu, tega ne moramo skrivati. Namreč, na mislim, da bi se soočil z ostalimi kandidati, je sedel tam dol na dobu, tako da ta odsotnost se je poznala, vendar je pa treba zdaj reči, ne, mnogi ljudje, ki pa so še verjeli, da je pravično obsojen, ne, pa zdaj po sodbi ustavnega sodišča pravzaprav vidijo, da to ni res. Ne. Tako da se ta položaj kar, bom rekel, utrjuje. Kaj, ampak se je kdo, kaj, a kdo prihaja nazaj zdaj v stranko teh, ki je izstopil, recimo zdaj po te... ne, jaz mislim, da nimam teh podatkov na državni ravni, ampak na lokalni ravni bom pa jaz vedno kot predsednik predlagal, da je nekdo, ki se želi vrniti, da hvala lepa, ne. Ni treba. Ni povratka. Ni nobene potrebe. Ja. Ne, da ni povratka. Ampak gledajte, če nekdo ni z nami v težkih časih, potem ga ne rabimo tudi takrat, ko smo na oblasti. In vratno. Pa je bak zdaj stranka, kako bi rekel, v času, ko je bil Janša v zaporu pred kakšnim, recimo malo več kakšnim razkolom ali razpadom ali kakoli. Ne. Gledajte, jaz verjamem, da bi in slovenska javnost, in slovenski mediji, ne mislim to vse, ampak govoril novinarjem Dela ali Dnevnika, bi bili zelo, zelo veseli, ne bi tega napovedal, ampak tega ne morem napovedati, ker tega ni bilo. Tega preprosto ni bilo. Res je, da smo včasih več debatirali, da smo nekoliko glasneje debatirali na organih stranke, ampak da bi pa se razdvojili, recimo, nastale, da bi nastale neke sekte in tako dalje, in tako dalje. Frakcije, ne? Ja, tega. Tega ni bilo, no, enostavno ni bilo. Pa ne, da bi hotel to prikrivati pri gledalci ali vami, ampak tega ni bilo. Uh-huh. Ampak ta prek medijev, ne, se je pojavila ta dilema, ne, da bo stranka se nekako mogla odločiti, ne, zdaj, ali Janša, ne, ali iskati nekega umetna naslednika. Čisto umetna dilema. Kako pa vi recimo to ocenjujete? Ali je lahko ta stranka sploh brez Janeza Janše ali ne? Jaz to vprašanje gledam v širšem kontekstu. Jaz mislim, da je stranka lahko brez njega. To sem enkrat celo napisal že na spletni strani. A ne? Mislim, da se še spavlja. Teoretično lahko, samo je vprašanje lansko leto, velikosti. Oziroma, ampak vprašanje pa je, bom rekel, bolj drugo. Ne? Ali se bo on, kdaj se bo on to odločil? Enkrat sigurno se bo odločil, da ne bo več kandidiral. A ne? Tako da, jaz vidim, da stranka lahko deluje brez njega. To, jaz ne vidim take dileme, češ, da bo to vse razpadlo in tako dalje. Ja, ne vem, jaz v tem trenutku... No, vse te, mislim, stranke so zelo personificirane, ne? Mislim, ne to je res, so ne? Tujini, ne? In, tudi recimo, tujini. Sami veste, ne, ko je Danovšek na nek način zapustil, res, ne? LDS se je v nekaj no, treh letih, ne, se je zadeva v bistvu sesula. Ta model je tudi pri socialistih Italiji, ne, v 80-ih letih, ko je Bettino Craxi to zapustil, se je to razletel, ne? Jaz mislim, da se enkrat pač Janez Janša tam ne bo več, ne? To je de facto dejstvo, enkrat se to bo zgodilo. Kako bo stane takrat, jaz ne vem, ne? Ampak stranka je v tem trenutku notranje močna. A veste, jaz vidim večji problem kot v tem, ali Janez Janša v SDS, na čelu SDS ali ni, v tem, da v Sloveniji ustanavlja stranko odkole, ne? Kot zajca potegneš iz rokava, ne? In imaš stranko in zmagaš na volitvah. To je večji problem, ne? Čeprav pa nisem slovenski, se vidimo zelo Portugalska, Španija in tako naprej, podobna situacija. Ampak pri nas so taki izraziti modeli, ne? Ker pri nas je zanimivo to, da se pravzaprav vsi že nekako vemo, ne? Da se bo ustanovila stranka, ja. Približno že vemo, kdo bo lider te stranke ja. In točno tako se zgodi in potem tudi pride zmaga. Ja, sej, lejte, sej, jaz mislim, da je to medijska zgodba, tudi ne, predvsem pa zgodba gospodov ali stricov, kakih že imenujemo iz ozadja, ne? Ki enostavno hokus pokus imamo novo stranko, ne? Ampak, poudarjam, tudi v Evropi je ponekod podobno. Čeprav, recimo, ko se je to zgodilo leta 11 z Jankovićem, jaz nisem verjel, da se to lahko zgodi. Zdaj, 3 leta kasneje se je to spet zgodilo. Ne? Jaz mislim, da se bo še enkrat to zgodilo tudi na naslednjih volitvah. Še enkrat? Po mojem prekoslej. Pa vi že vidite tega, da noga lidera? Ne, ne vem, zgolj lahko ugibam tako kot mediji. Zgolj lahko ugibam to, kar mediji ugibajo. Mhm. Ampak zdaj se pa v zadnjem času, ne, se pa zdaj spet pojavljajo, ne, pa, kako bi rekel, že določene teze o tem, kakšne stranke
naj bi nastale, pa kakšne stranke morajo nastati na desnici. Ne? Govori se o ekstremni desni stranki, ne? In govori se o neki liberalni stranki. Ampak kar je zanimivo, ne? Da tokrat recimo strani SDS, pa tudi strani Janeza Janše, ni kakšnih ugovorov zopet nove stranke. Včasih so bili. Ne? No, se je pojavilo zdaj le dva dni, kakor jaz sledim. Ja, zdaj se je pojavilo in to, kar se že nekaj časa govori. Sicer, ja, ne? Ja, res je, da se je pojavilo zadnja dva dni. Jaz ne vem, bom rekel. Težko si predstavljam, bom rekel, da bi desni volivci po mojem niso enaki, kot so levi. Ne? Levosmerni volivci so vendar le volivci, ki gredo na prvo žogo, na neki tistega, kar jim mediji, kar jim okolje ponudi, in to verjamejo in to zvolijo. Desni volivci, po mojem, niso taki. Jaz mislim, da bojo desni volivci prej doma ostali. Ne? Prej doma ostali. Dobro, se vrnemo, prišla so do oglasnega bloka, se vrnemo k temu takoj po oglasi. Oglasi. Poštovani gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požarje pot. Pogovarjamo se z poslancem Vinkom Gorenakom. Vem, da je to težko, ne? Zdaj, bom rekel, v tem kratkem času na televiziji udarjati nekaj ocene, ampak zakaj recimo ima desnica vedno manj volivcev? Izvolitev v volitve. Mislim, težko je reči, ali ima manj. Vse stranke, ne, na desnici, ne, zgubljajo, ne, ta volilni odstotek. To je res, ne? Ampak če pa pogledate od leta 90 naprej, ja, ne, vse volitve, evropske, lokalne in državnozborske, pa vidite eno zanimivo situacijo, da smo jih daleč najboljši. Ampak problem je tem, da se na levi stranke preimenujejo. Zdaj, zakaj je temu tako? Jaz sem prepričan na eni strani, da gre za slovenski medijski prostor, ki bombardira, bom rekel, vse, kar je na desni in hvali vse, kar je na levi. To je ena zadeva. In drugo, da gre, jem kar rekel, se ne bom več kandidiral na volitvah, da gre v dokajšnji miri za veliko naivnost naših ljudi, ki preprosto verjamejo. Ne? Nekdo reče, jutri bo 1000 evrov plače ali penziona ali kaj že, in ljudje to verjamejo. Ne? In to se mi zdi zelo, zelo velik problem. Res je pa tudi vprašanje, ne, na desnici. Zdaj, če gledate tako, Nova Slovenija je ena redkih strank, ne, ki se je po odhodu iz parlamenta vrnila, kar je skoraj unikum, ne, da je to sploh uspelo. Ne. Ljudska stranka je zdaj šla ven, je ni preprosto. Pa tudi vprašanje, kako bo, ne, namreč, ker je v medijih, jaz sem zasledil eno izjavo novega predsednika, odkar je ta nov predsednik, kar se tiče nas. Včasno da kakšno izjavo, ne? Tu pa tam že verjetno, ne? Ampak je pa zdaj faso uvadbo, ne, pred par dnevi. Tudi to, ne? To, ja. Zdaj, kar se pa tiče nas, je pa situacija taka, da je cilj Janez Janša, ne? Poglejte, Janez Janša je cilj na vsakem koraku. Pravzaprav že vsa leta po osamosvojitvi, predvsem pa po letu 8. Glejte, če imate vi 5 volitev, in na 5 volitvah visi v zraku, ko je zdaj z njima, bo obsojena, bo šel v zapor in pol na koncu še gre celo v zapor. To se mora poznati. Ne? Mislim, da je to normalno, da se pozna. Ampak do, vi ste analitik, to dolgo časa ste v politiki. Kako pa se vam je lahko, ne, govorim o desnem polu, ne, recimo zgodila takšna medijska situacija, da praktično je recimo temu 80% ne, medijo, ne, bliže levici, ne, ob tem, da je še, kako bi rekel, še ta finta, ne, da vsi ti mediji, ne, bralcem, gledalcem in tako dalje govorijo, da so neutralni, ne? V principu pa niso čist neutralni, so politično kar opredeljeni. Kako se je to lahko zgodilo? Vprašanje je, če se je to nam zgodilo. Jaz mislim, da se ni nič spremenilo po letu 90. Ne? Zakaj? Glejte, večina se razglaša za, bom rekel, neutralne in tako dalje in tako dalje. V resnici so pa še ekstremno levo usmerjeni. Sem pogledajte dnevnik, pogledajte delo, pa še marskoga drugega, tako rekoč. Ne? Jaz mislim, da je tu problem globli. Ne? Vprašati se moramo, ali mi sploh imamo izobražene novinarje do te mere, da so sposobni to narediti. Ne? Jaz mislim, da vas je neki v tej državi, ki imate to držo, ne? Pa štejem vas zraven, bom rekel, ki znate pokritizirati na levi, ki znate kritizirati na desni. Ja, pogledajte, vse ostalo je pa ne vem kje, mi smo tudi fakulteto ustanavljali takrat, ne, potem jo je pa seveda sodišče prepovedalo, ne, leta 12, ne, fakulteto za novinarstvo tukaj v Ljubljani. Jaz mislim, da se to dolgo ne bo nič spremenilo, kolikor ne bo se ta medijski prostor normaliziral. To ne vidim možnosti v bistvu. Dobro, pa tašna je moja cena, tudi ta situacija, ki je nastala v pravosodju, pa ne bi bila možna, če ne bi imela neke minimalne medijske podpore, ne? Seveda. Pa zdaj delujete malo
malo rezignirano včasih, ne? Zakaj? Ko pravite, dolg časa se ne bo nad spremenili in tako dalje, tako dalje. Ste se nekako vdali v to situacijo? Jaz tudi na osebni ravni, pesimist na osebni ravni, tudi zato moj odhod, bom rekel, iz politike. Torej v pokoj, ne, bom rekel. Ne. Iz razloga, ker se mi zdi, da mineva 20 let, ne, 20 let je tako dolgo obdobje, da bi se vendar ne moglo kaj spremeniti, da se ni spremenilo. Enostavno se ni spremenilo in ne vidim možnosti, kdaj se to bo. In včasih imam čutek, da vlagam neko energijo v nekaj, kar ne daje rezultatov. In to me kar malo boli. No, lahko bi to opelili v nek cinizem, ne, recimo, ne? Ja, včasih imam tudi kak tak tweet ali pa kak tak prispevek na moji spletni strani. Tako? Včasih imam tudi kak tak prispevek na moji spletni strani. Pa sej, ta vaša spletna stran se je pa dobro prijela, je tako, kako bi rekel, en mehen medij to, ne? Ne vem, če je to medij, no, upam, da nam kak okazen dobro. Mislim, prijavljeni niste, ne, kot medij, ne? Ne, seveda ne, ne, no, moja osebna ja, spletna ja. Stran, ne. Jaz sem ustanovil takrat leta 8, v bistvu bolj zaradi prepoznavnosti, ko sem prvič kandidiral. Ne. Po dveh, treh dneh gledam statistiko in vidim dva obiska, ne, vas vesel. Ne. Dva tašča, obiska, ta, po dva davca. Seveda, tašča in žena, ne. Aha, po dveh dneh. Ja, ja. No, to je prišlo potem, v času ministrovanja se je številka približala 70 tisoč, zdaj pa seveda. Teh enkratnih obiskov zdaj pa padla. Ampak kot minister je težko pisati nekaj. Zelo težko je pisati, zaradi tega, ker blok, niso, ne, to niso stališča gore ne, naka, ampak ja. Stališča vlade. Pa krati imate pa en kup informacij, ne, ja, ki bi jih radi napisali pa to. A seveda. Ja. Se zato smel pa takrat, kako ne rečem, ne, manj člankov, manj prispevkov, pa veliko več obiskov. Aha, zdaj pa je spet, ne, zdaj kot opozicija pa lahko, ne? Zdaj, ne, sej, lahko bi tudi takrat, ne, ampak ne, paziti moraš predvsem to, da ne napišeš nekaj, ne, pa koristiš neke informacije, ki jih imaš, ker to vsi štejejo za mnenje vlade, mnenje ministra in tako dalje. Ne, pa mnenje gore. Ste pa, gospod Kodnjak, ste pa edini poslanc, ne, ki ima, kako bi rekel, tako razvit blok, ne? Ne vem, jaz mislim, da ga imajo tudi drugi, ne? Samo pišejo takole na 3 tedne ali pa na 14. Ne vem, jaz se ne spomnim, da bi zdaj katerega drugih tako poslancov... Tako gospod Grims, recimo, Žibrtova. Včasih je imela še Majda Širca, se spomnim, ne? Ja, tako je bila še ministrica pa tako, ampak zdaj pa... Anja Bah Žibert, recimo, ampak ima... Ampak ne spremljam toliko, zdaj skočujem, ne spremljam toliko njega tudi bloga. Tudi Grims ima, recimo, ne? Ampak razlika je predvsem ta, da oni, ali pa bivši minister Turk tudi ima, ne? No. Razlika je ta, da jaz skušam pisati pogosto. Govorimo o aktivnih politikih, ja, nisem zato zelo sem spustil pogosto. To tijaka, ja. Jaz skušam pisati zelo pogosto. Kdaj pa pišete? Ne v televerjali, najlažje tam okoli polnoči. Aha, vam je pa zdaj, ste pa manj na Twitterju, ne, vidim, ne? Ne, ne, sem moj, ja. No. Ja, jaz ne vem, jaz bolj spremljam vaš blog, no se mi zdi, na Twitter, ja. Na Twitterju ste enkrat napisali, da je bivši predsednik države loser, ne? Ja, to je bila neka prilika, Danilo Tirk, ne vem, ne? Kaj je že bilo. Precej težka, huda beseda je to, ne? Ja, je huda beseda, lejte, ampak jaz sem tiste... Dost poulična, ne? Tudi, sem ja. Mi jo mnogi zamirili, ampak jaz sem v tistem trenutku, glede na situacijo, kakšna je bila, dogodka se ne spominjam več, vem, da je naredil neki, ne vem več, kaj je naredil in zato sem preprosto to napisal, ne? Kazal to zdaj, pa je ko pogledamo nazaj, dejansko stanje je takšno, ne? Ja, ja, še vede je, ne. Čeprav sem se potem srečal, jaz moram priznati, ne, ko smo ven spolavali tam na žalah, ne, ampak tisto srečanje je bilo zelo neprijetno, ne? Enostavno smo ga ministri tam pričakali, a ne, on je prišel, ne, dal nam roko in gledal odkole, bom rekel, skozi nas. Skozi nas, ja. Ene tam nekam v Kamniške Alpe je gledal, po mojem, ne nas, ne. Je pa le tako, da človeku, če mu daš roko, ga pogledaš v oči. Pa kaj, to besedo loser je kaj komentiral, ali ne? Ne, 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 ne. So pa me mnogi potem obsojali pa kritizirali, ne le. Vi ste dolgo časa v politiki, ne? Imate izkušnje, ne? Ja, ne, pa, a veste, to je hec, da mi vsi to trdijo. Z sedanjimi in bivšimi politiki, ne? Ne, ne, lejte, vsi trdijo, koliko časa sem jaz v politiki, ne? Nisem. Jaz sem zelo malo časa v politiki. Dakle, če gremo malo zgodovino nazaj, vi ste bili recimo, sam, pač po mojem spominu na hitro, ne, ne mora vse funkcije našteti. Vi ste recimo šef kabineta nekdanjega notranjega ministra Bavčarja, drži? Ne, ne, šef kabineta, ne svetovalec. A je svetovalec? To pa ja. In to za kadrovske zadeve, ne? Ne, za organizacijo delovanja policije. Skratka, ste že nekaj časa v politiki, ne? Ja, ampak tisto ni bilo politično delovno mesto, vsaj takrat ne. Jaz sem politik, lejte, čist direktno, od 13. maja leta 99, v stranko sem stopil leta 99, 11. septembra, namreč jaz do takrat niti nisem smel biti, ne?
kot poklicni pripadnik policije ne smeš biti član stranke. Ne? Tako da vam je 6 mesecev Bajukove vlade politično funkcijo in pa od leta 2004 naprej, poslanc pa od leta 2008. Ne? A to bi zdaj to, mislim, stolgo gledate, ampak vsem vas bom prašal, ne? Zdaj, vi ste svetovalcu Bavčeva, kot ste rekli, ne? Kako zdaj gledate na njega, na njegovo situacijo? Zdajte, Bavčeva za mene... A se slišite pa to? Ja, lete, Bavčar ni za mene klasičen minister za notranje zadeve, sploh ne. On je vojni minister, on je minister, ki je to državo delo, ne, tako rekoč. Ne. Znači, pa kasneje je bil pa minister v čisto civilni sferi, ne, bil je minister za evropske zadeve. Ja, za evropske zadeve, to je res. Ne. Ampak jaz na njega ne gledam kot na vse ostale notranje ministre, to sem hotel povedati. Ne. Zaradi tega, ker on delo v vojnem času in ne v normalnem času, to je eno. Drugo, on je... so ustvarjalci te države. Jaz mu to moram vedno priznati, pa bo na dobu ali pa ne bo na dobu. Res je, da smo se tudi sestala, takrat so me vsi obsojali, ne, da sem ga povabil na kosilo. Ja, ne. Se spomnim. Ja, kot minister. Ne. Zdaj, če bi ga jaz povabil na kosilo, zato da se bomo nekaj tajnega pogovarjali, pa se ne bomo v policijski menzi. Ne. To je norost. Ne. Čeprav so nekateri mediji noreli, ne, da je to bilo tajno pa skrivno kosilo. A ne. Ne, mi dva smo na tisto kosilo se dogovorila povsem slučajno. Vsred Brusla v avtomobilu veleposlanika Genorija zazvoni telefon njemu, bil je Bavčar in sta se pogovarjali, sem rekel, da ga pozdrav. Ne. Potem je Genori dal meni telefon, ne, in smo se dogovorila za kosilo. Ne. Na kosilu smo, ki sem ga plačal sam, ne, na kosilu smo se pogovarjala v vojnih časih. In časih iz leta 90. Kaj ste pa videli med vojno? Med vojno sem jaz bil član kabineta Bavčarja, ker seveda Bavčarju na področju organizacije delovanja policije med vojno ni bilo kaj svetovati, vsaj tistih ožji čas vojne, sem bil v Celju, v operativnem štabu, zadolžen za vojne ujetnike in prebežnike. Manj slavni ste izšli iz vojne kot vaš kolega Marko Pogorevc, ne? Ja, no, to že, ne, to je res, ne, no, Pogorevc je tudi več govoril kot jaz, ne, ja. To je res, ne. Pogorevc je bil operativni vodja, ne. Sta bila spoj včasih, ne, okoli afere Vič-Holmec? Ne, ne, v tistem času, ne, v času zadeve Vič-Holmec, jaz mislim, da smo bila en tandem, ki je pelo pravo stvar, ne, za moje pojme. Zdaj je on lobist, ne, kot vidimo, ne, ja, uspešen lobist, ne? Ne vem, je uradno lobista, ne, jaz ga od leta 2004... Si dela kot lobist, ne, sve to okay, je. Ok, od leta 2004 mi da nimam komunikacij več. Nimata. Ne, nobenih komunikacij. Enkrat sem ga srečal v tem času ali pa dvakrat pred parlamentom. To je zdaj nevadno, ker on njega se da bi nek srečati. Ja. Ja, pa enkrat me je poklical po telefonu v času policijske stavke, druga pa nimamo nobene komunikacije. Zdi se mi, da je on šel neko drugo pot, ki mogoče še ni čas glih, da preveč v javnosti o tem govorim. Kakšna pa je ta pot? Ja, gledajte, on je vendar le rekel nekega ne čakamo, dne. Ne čakamo na vaš blog zdaj, zato mislim. Ne? Ja. On je nekega dne le rekel 2004, a ne? Ja. Nikoli ne bom šel iz policije. Jaz ostajam s svojimi fanti. A 14 dni po tistem se zaposli na mobitelu, ne, za neko izjemno, izjemno veliko plačo. Ne. To je hudo menjavanje stališč. Ne. Zdaj pa jaz mislim, da je on imel tudi velike politične ambicije, ki se niso uresničile. Imel je, pa je bil na dobri poti. Ne. Mislim, v nekem momentu je bil on izjemno popularen. Ne. Mislim, je bil teh politični potencial. Ne. Res je, da je bil popularen, ne. Predvsem bom rekel pri tako imenovanih desnih strankah, jaz osebno sem prepričan, tudi kar mnogo dokazali za to, ne, da je v svojem času, to je tam nekje leta 2001, ne, po moje oceni imel načrte, kako stopiti na čelo desnice, ne, in združiti vse tri stranke. Ne. Aha, za teh načrte pa ne vem, to so veliki načrti, ne? Jaz mislim, da so ti načrti bili, pa se seveda niso uresničili. Aha, zdaj se pa malo smehljate, ne, kaj, ko da bi vedel, zakaj se niso uresničili, kako, ne? No, niso se uresničili, ker se pač dogodki niso tako razvijali. To je ena zadeva in druga zadeva je ta, da so tudi lideri desnice, a ne, na nekem času in nekem trenutku to pogruntali, ne, in to preprečili. No, bilo, mislim, takšen se, bi bil zanimiv takšen scenarij, ne, recimo, kako bi ga danes ocenjevala, ne? Ja, ne, to je bilo neko drugo obdobje, ne, recimo on je... Da se o njegovi vrnitvi še govorilo kasneje, ampak da ne bo... Vem, pa, vendarle, on je ostal generalni direktor policije na račun gospoda Jambreka, ki je šel do gospoda Drnavška in se z njim dogovoril, da bo ta ostal direktor policije in kasnejši minister Bohinc, ne, ga je dobil, ne. In on si je lahko veliko, veliko več dovolil, ne. On je kadarkoli rekel ministru, pete,
v Beograd, tega vam pa ne bom govoril, ali pa te ne bom povedal. Komu je pa, katero ministro je pa to govoril? Ja, gospodu Bohincu. Teda, Bohincu. A, seveda, ne. Ampak on, glede, on je no, govoril, glede, on si je lahko privošil ven, zato ker je vedel, da je Drnavšek za njim. Ne. Drnavšek je bil za njim, Drnavšek je garantiral njegov položaj tam, ker je bil na mestu šefa policije in minister je bil dost nemočen. Ne. Če se spomnite, takrat je bil krvolek spor, da je rešilo ustavno sodišče, ne, okoli pristojnosti. Zdaj, ker smo okoli teh ministrov, ne, se malo ste spomnili na gospoda Jambeka, smo že malo pozabili, ne, da je bil on tudi minister za notranje zadeve. Ja, 6 mesecev. Ja, 6 mesecev, ja. Ko gledate zdaj recimo te vaše bivše kolege, no, pa zdajšnjega, gospoda Klemenčiča, kako bi jih ocenili recimo? Boče, ste že rekli, pa ga postiva, bil je vojni minister. On je bil vojni minister. Razmere, ja. Sledil mu je Bizjak, ki po moje oceni ni se najbolje znašel na tistem položaju. Jaz mislim, da je bil tudi nesrečen na tistem položaju. Ne bom rekel, da ni vedel, zakaj se gre. Se je trudil, ampak kaj veliko ni bilo. Ne. Se je tudi videl pol z Depalo vasjo, pa z Celovcem, ne, z Depalo vasjo, da je šlo dost po svoje, mimo njega. Ne. Sledil mu je Šter, ki je bil zame veliko presenečen, je jaz nekaj, odkot se pa ta vzel. Ne. Kasnej, po Nerovem mandatu, pa moram reči, da Radon Šter je med boljše ministre. Če ne, je pa zanimivo, ne, ne, kako ne, lahko nek minister ne, na koncu, ne, to je zdaj, ne, ja, recimo konča kot nek, kako rekel, srednje, ne, visok uradnik. Ne, ja, vredo, ampak zelo hmalo je rad minister, on je bil zelo mlad takrat. Ne. Skratka, on me je ful, on me zelo presenetil pozitivnem. Ja. Šukle je bil tam po neki nesreči, ne, bom rekel, ne, Bandl. Bandl je bil tak, kakršen je bil, je bil prej, on je spelo Aferovič Holmes, ne, to danes točno vemo, kako jo je spelo, natanko vemo, kaj je naredil, da je to bilo zelo podlo, ne, tako rekoč do policije, ne. No, se je tudi všel z interpelacijo, ne. Šukle je bil neko kratko obdobje, ki ga je ta pač mogel preživeti, ne. Sledil je gospod Jambrek, ki ga je zelo težko ocenjevati, on je velik teoretik, ne, pa bom rekel pravnik, ustavni pravnik in vse ostalo. In je bilo kar veliko manj prepuščenega takrat, ne, v tistem času. Mislim pa, da je on gotovino odkril v sefu, ne, Jambrek, ne? Jo, črni fond, ne, ne, tiste bil zelo, ah, to so pa take zgodbe, da rabimo eno oddajo, ne. Bandl, torej Šukle, ko je odhajal, s njim so ustrajali na tem, da se blagajna odpre, ne. Ne more minister prevzeti pisarne, brez da ve, kaj je v blagajni, ne. In tisti blagajni smo našla eno staro dežnik, Marelo, in našla smo en kos papirja, ki je bil pravzaprav potrdilo Banke Slovenije, ne, da je v Banki Slovenije deponirana neka zlatnina, ne. In to smo pol dvignali. Samo to je bilo v sefu? V sefu je, ja, potrdilo. Potrdilo in dežnik. Dežnik, ja. No, neki nepomembni papiri, ne. Ko smo prišli v Banko Slovenije, smo reči, da takrat nismo vedeli, po kaj gremo, ne. Ampak gremo po zadevo, ki je tam deponirana. In kaj se tam našlo? So nam pa dali 13 kg zlata in zlatih izdelkov, ne. In so pripeljali na vozičku in so rekli, izvolite. In to se da nazaj, to je vaše, to ja, se da nazaj v proračun, ja. Ne, to smo pol, ali je šlo nekim zgodovinski, ne vem, kam je šlo vse te policija pol pelala zadeve. Se mi je pa veliko spopadov za Kajsalovo, ne? Tudi, ja. No, ne, se hotel sem doreči, sledil je gospod Bohinc, ne, ki je bil ujetnik tiste funkcije na nek način zaradi položaja generalnega direktorja Pogorevca. Potem je pa sledil že gospod Matek, jaz sem bil državni sekretar tudi neko kratko obdobje in kasneje gospa Kresalova, ki pa vemo, kak je ministrovala. Kaj pa menite v Klemenčiču? Klemenčič, gledajte, jaz sem tega gospoda zaposlil, ne? Prvič, ne, v policiji, iz temeljnega razloga, ki se bodo reči v kadrovske službe, mislim saj, da sem celo podpisal ta akt o zaposlitvi. Takrat so ga predlagali kot asistenta na Fakulteti za varnostne vede in tisto prvo obdobje, tamle 98 leta, on mi je zelo veliko pomagal pri pisanju zakona o policiji. Ne, zdaj, ker vidim, da ne bova tako hitro končala v Klemenčiču, pa nijava to časa, bova prekinila, pa se potem takoj venem. Oglasi. Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požar Report, pogovarjamo se z gospodom Vinkom Gorenakom. Začela, pa nismo končala, smo pri gospodu Klemenčiču, ne? Ministru za pravosodje. Zdaj, rekli ste, da ste ga enkrat vi zaposlili na policiji, ne? Ja, to je res, ne? On je bil potem asistent pa predavatelj na Fakulteti za varnostne vede, ko je ta še bila sestavna del policije, odnosno ministrstva za notranje zadeve. Veliko mi je pomagal leta 98 pri zakonu v policiji. Kasneje pa so se ta pota razšla, predvsem se je videlo, da je pravzaprav velik, ne samo zagovornik, podpornik, tudi pomočnik LDS-a. To se je pa pol zelo dobro videlo.
Odprej. Čeprav kasneje je prišlo ne, do nekih kratkih stikov med njim in Katarino Kresal. Ne? Je on zapustil ministrstvo, ne? Čeprav je bil tam državni sekretar. Ne? Se to je značilno, se ona dva mislim, da sta bila sošolca, kakor vem, ne? In potem je on postal državni sekretar pri njej. Jaz mislim, da je on takrat na tanko vedel, koliko je ura z najebom stavbe na pol. Namreč kakorkoli... Je pravočasno učel, hočete? Ja, čisto sigurno. Se on je bil nadzornik. Nadzornik najema stavbe NPU, on je imel vse informacije, to je bilo jasno. Ne? In ko je videl, da je posel zapeljan, da je posel koruptivni, je šel. Ne? To je jasno, ko beli dan. Zdaj se mu pa tudi nekak velik dogaja. Ne? Prvič padla je tista njegova znamenita ne, odločba okoli Janeza Janša in pa Zorana Jankoviča. Ne? Potem zdaj se je zgodil tale Fišer, ne? Masleša, ne? Eden od mojih znancov, ki se tudi ukvarja za politično analizo, pravi, da nekaj ima Klemenčič smolo. Ne? No, se Fišer se mu ni zgodil. Ne? Glede zadevo, Fišer sva prijavila midva z Brezigarjevo. Tako KPK-jo in vse ostale postopke sva midva začela. Ne? Nekaj, če me je zgodilo, se mu je zdaj v smislu odločitve vrhovnega sodišča. Ja. To je res, ampak pazite, to je dokument, ki ga je on spisal. Kdo pa je pisal ta dokument? Se ga je on spisal. To je bolj njegovo delo kot delo v Štefanec Štefanec je podpisnik, ja. Ne, to je jasno, ko beli dan. Ampak zdaj, ko Fišer govori o tem, ne, da njega ruši politika, ne, katero politiko ima v mislih? Ah, glede, on je pa pokvarjena duša do skrajnosti. To pokvarjena je najbolj, duša? Eden največjih pokvarjencev, ki ste kadarkoli videl, to lahko javno rečem v kamero. Ja, seveda. Poglejte, ko sem jaz bil minister, ne, je bil politični pritisk na delo tožilstva, če sem šel čez železniško postajo peš. To je dejstvo. Ne? Karkoli smo imeli z tožilstvom, ste jaz prepuščal Barbari Brezigar, ki je bila tožilka, ki je vedela, zakaj se gre. Ampak on je vse razglasil za politični pritisk SDS-a in Gorenaka. Danes govori o političnih pritiskih, pa ne pove čigavih. Naj se pove, da politična pritiska na njega Klemenčiča. Kaj? Tega pa ne bo naredil. Ne? Zdaj, pri Klemenčiču mi nekak, kar zadeva ta odnos, Klemenčič Fišer mi nekak ni mi čisto, bom rekel, jasen. Ne? Včasih se mi zdi celo, da bi Klemenčič se nekaj želel, ne? Pa tudi mogoče celo predsednik vlade, da bi Fišer odstopil. Pa nekak, da, imate prav, ne? Nekak ne spelje imate na tega, prav, ne? Glede, zdaj pa ne vem, ali gre na pritiske za njiv, na njiv, ali je tudi ne, kaj jaz mislim, tega? Da se zaveda ta globina tega problema, ne? To je ena zadeva, ne? Ampak premalj naredita. Ne? Neformalni pogovori, brez kamere, brez mikrofonov s poslanci. SMC je jasno povedo, ne, da je v stranki je nekako, bom rekel, vprašanje, ali naj stojijo za njim, ali naj ne stojijo. Ja, ali naj ne stojijo za njim. Ne. Jaz mislim, da oni zelo trdno stojijo za Maslešo, to bodo stali, po mojem mnenju. Medtem ko pri Fišerju ni čisto tako. Ni čisto tako, vprašanje pa je, namreč kaj nekaj je, ne, vkolikor državno-tožilski svet njega ne predlaga razrešitev, in kolikor Klemenčič ne, odnosno koalicija ne spremeni zakon, ne, potem bojo sami tisti, ki garantirajo koruptivnost Fišerja. Ne. To bojo na vsakem koraku slišali. Ne. Koliko pa je, recimo vi to bolj poznate, no, kako pa je prisotna ta teza v tožilstvu, ne, v tem tožilski, na tej tožilski sceni, o kateri govori Fišer, da se mora tožilstvo zavedati, da je to pritisno tožilstvo, da je on samo pač prvi na vrsti in tako dalje. A res čutijo tožilci tako, kot govori Fišer, ali ne? Vete, jaz sem prepričan, da tožilci, če z njimi govorite, pa imam komunikacijo kar z nekaj mnogimi tožilci, bom rekel, tega ne čutijo. Oni točno vedo, da on ščiti sam svoj stav in čisto nič drugega. Ne? Ker kdo pa pritiska na tožilstvo, kdo tožilcem naroča to tako, tisto tako, to sploh ni res. Ne? Vprašanje je on sam, ne? In čisto nič drugega. Pa se zdaj je že četrto leto, ko ni spisal poročila, ki ga je po zakonu dolžen napisati, ne? Do 15. aprila pa še mrske. Kako pa je možno, recimo, da takšen človek, ne, ki se pa zdaj kaže, ne, kakšen je, naredi recimo v tožilstvo pa pravosodo takšno kariero? Ja, to je možno, tako sem pri nas, ne, rekel to, tako, gledajte, že 94. leta bi on mogel oditi, ne, po 8. členu zakona o sodiščih, tožilstvo je imel pa nek podoben člen, ne. Tako na ilustracijski člen, karkoli je že. Mislim, ker v tujini delajo karijere tožilci, ki imajo za sabo neke primere, neke case, ne? A seveda, se vse jih tudi on ima, ne? Se jih tudi on ima na nek način svoje, ja, ne? Ampak hoče... negativne, ne? To je problematična zadeva, ne? Skratka, on, gledajte, se tudi drugo, če razmišljate, ne? Jaz mislim, da ni več državnega službenca, ne? Ki bi šel predavati na fakulteto pa plača v leku, ne? Istočasno govorim, ne recimo v enih... On mislim, da je potem nek nar vrnul, kako je pusto ne, nekje, ne? Ne, čakaj, jaz se sam spomnim od leta 94 naprej, ko smo v notranjem ministrstvu to razčistili, sam tudi predavatelj, ne? Ne moreš predavati v času, ko si v službi. A boš vzel dopust, a boš imel kompenzacijo ur,
predavati in da, denar služiti. Z njegovim besedcem je zdelo, kar ima občutek, da mu to pripada. Ne, ne, njemu to čisto normalno. Lete, on živi čisto nekaj drugim svetu. Ampak se mi zdi, da to, kar pravite, da živi v nekaj drugem svetu, se mi zdi, ko gledam tako daleč, jaz ne poznam tako dobro, ampak ko gledam recimo gospoda Masleša, predsednika sodišča, in gospoda Fiše, šefa tožilstva, ne, da sta tako, ko bi rekel, da ima tako na nek način na podoben način funkcionirata, ne? Ne, ne, sigurno, to imate prav, ne, kar se tiče... Mislim, tudi tako do javnosti, do medijev, ja, ja, predvsej ja, tako ja. Zviška, ne, češ, ne? Jaz moram reči, da takrat, ko smo jih, ko ste bila imenovana v državnem zboru... Mislim, čisto, kako funkcionirata zelo nesocializirano, ne? Recimo. Ja, absolutno, ne, se pogledajte, 5000 evrov za en javni nastop, ne, ki so jih dali, zelo v tem trenutku, kakor vem, jaz spet PR agencija na tožilstvu, ki ga prepravlja na vsak nastop. Ampak to ni problem, mislim, to ni problem Fiše, takšne so cene, gospod. Ja, no, ne, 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 mislim, ne, mislim denarja. Čuna, pa še to je po ceni, včasih so te agencije čuna da denarja. Ja. Mislim to, da si spok dovoli, pa najame zunanjo inštitucijo, vse ima ja domače ljudi. No, meni se je zdel predvsem, bom rekel, višek cinizma je pa to, da je sedel na te tiskovni konferenci zraven gospod Škrlec. Tako, to pa tako. Teče o njemu beseda, veste, ne? To pa tako, tako. Ne, gledajte, jaz ten, če se bote spomnili, cel kup nekih novih zaposlitev. Če 4 zaposlitve je v pravu strankarskih ljudi in tako dalje. Vsi so preverjali, inšpekcijske službe, tožilstvo, KPK, nič niso našli. Ne? Medtem, ker pri gospodu Fišerju pa na tak primitivni in grd način, da ne, en dan pred mojim prihodom ga lepo imenujejo na tako delovno mesto in to brez razpisa in nezakonito. Ne? Ampak to bi pa res rače podaril. Gledajte, dan vsi govorimo o koruptivnem ravnanju Fišera in tako naprej. Ampak a veste, da je to manj pomembno? To je manj, veliko bolj pomembna zadeva je sodba sodišča. Sodišče je pravnomočno dokončno, ni več nobene pritožbe, zapisalo. Gospoda Zalar in Fišer sta zelo rabila oblast in ravnala nezakonito. Čeprav se mi zdaj po tej odločitvi, ki je upravno sodišče pa zamrzlo poročilo KPK, ja, ne, da so si bere medije, kada bi si nekateri novinarji udahnili, ne? Ja, pa ja, zdaj ja, pa ja, Fišejo ja. Malo lažje, ne? Ja, ja. Te tako občutek sem dobil tako nesedna, no? Jaz sem zasledil, recimo po odločbi ustavnega sodišča in statusu Janeza Janše, enega novinarja v slovenskem prostoru, ki je rekel, oseba je nedolžna, v kamero. Ne samo to, meni se je zdaj pa še bolj fascinantno, kot ja, povete. Ja. Glejte, dnevnik, delo. Ja, a bo Janša kdajkoli stopil pred sodnika? A bo ta sploh kdaj obsojen? In tako dalje, in tako dalje. Na mizli bi se vprašali, sodstvo je človeka nedolžnega obsodilo. Noro, noro. Podobno noro pa je bila, mislim, vse to se mi je zdelo, no, to je gospod Matevž Krivic, no, bivši ustavni sodnik, dober, kako bi rekel, zapopadal. On je napisal, da se pa njemu zdi fascinantno, kako je možno, da novinarji, ne, ki nimajo pravne izobrazbe, da so uspeli v nekaj minutah, ne, napisati dolge in široke komentarje o sodbi ustavnega sodišča, ki je precej komplicirano zapisano. Ja, ne, da je imel še on težave. Ne. Jaz bom reči, sem kje tisto, pa potem nastajajo ti komentarji? Ne vem, poglejte, jaz sem tisto sodbo bral dvakrat nazadnje, potem v 2:30 zjutraj. Ne. Od besede do besede, da skušaš razumeti, ko so sploh sporočili ti ustavni. Nekateri so pa komentirali že isti dan. Ne, ja, jaz se vem, da ne, norost. Gospod Gojnak, imamo še pa minuto do konca. Kaj bi vi naredili v pravosodju, če bi lahko kaj naredili? Recimo, da bi neko čarobno palico. Kaj bi zdaj naredili? Lete, jaz bi šel na podobno situacijo, kot so, ki bi jo mogli narediti leta 2004, pa je nismo. Pomeni, sodniki, ki so sodili v prejšnjem sistemu in kršili človekove pravice, ne morejo biti sodniki. Ne? Narediti treba to, kar so Nemci, Romuni, Bolgari, ne vem kdo še vse, Čehi, naredili že zdavnaj. Poglejte, 8% sodnikov vzhodne države Nemčije, ne, je prešlo v nov sistem, pa še ti so šli v dodatno 8%. 8%. Vzhodno nemških so... Ne. 8%. Pri nas pa 80, ne? Pri nas pa vsi. Vsi. Jaz ne vem, zdaj, ki sem postavil poslansko vprašanje okoli tega, ne, koliko je bilo takih, ki niso bili potem imenovani v trajni mandat in podatkov ni, ne. Teh podatkov ni, ne, enostavno, ne. Pa gospod Klemenčič, minister pravi, da se nekaj spreminja, ne, počasi. Da gre spreminja, nekaj gledajte, spreminjava se tudi mi dva, ki imamo vsak dan kak sivi las več, ne, ampak to ni to, ne. To ni to. V sodni sistem je prej postavljati na novo. Recimo, Bolgari so leta 2007 vstopili v Evropsko unijo, ne, ali 2008, kaj so oni stopili, ne, enostavno odpustili večino sodnikov, ne, in vzpostavili nov sistem. Podobno so Čehi naredili, podobno so Nemci. Zanimivo, ker pa nas pa ni bilo prej, ne, teh debat na to temo, ne? Ja, seveda ne. Zamenjal se je politični sistem, nastala je parlamentarna demokracija, ne? Ja. Sodstvo pa... Je pa ostalo isto. Je pa zapravo ni bilo dober, tudi govor ni bilo takrat o tem, ne? Ja, seveda ne, ne. Čeprav je zakon pa bil, ne?
Leta 2004 imate zakon, ki pravi, da ne morejo biti imenovani trajni mandat, če so kršene človekove pravice pri sodbah do takrat. Ne? In če bi kdaj, če bi pregledali, katere sodbe so padle, katere sodbe iz bivšega sistema so torej kršile človekove pravice, kateri sodniki so to izrekli, ti ne bi mogli biti imenovani. Še več, zdaj v tem trenutku, če berete današnje medije, ne, teče razprava o tem na Vrhovnem sodišču, kako ta tako imenovani kočevski proces, ne, kako narediti tiste povojni obsojene, krive tudi danes, ne? In se kregajo in ne vem kaj. Prav se bojim, da tega pa zdaj več ni možno narediti, ne? Takšne ilustracije v sodstvo, ne? Jaz mislim, da je v sodstvo potrebno, meni je prevžal. Jaz mislim, da je v sodstvo potrebna, mogoče je potrebna še tudi kje druge, ker gledajte, na ta način, ko se je to Janši zgodilo, ne? Na ta način mi lahko... No, ne se ni zgodilo, se še dogaja, ne? Se še dogaja, absolutno, ne? Teoretično mi, leva politična opcija, strici, kakorko to imenujemo, v sodelovanju s sodstvom lahko 90 kandidatov na volitvah v državni zbor, kandidatov SDS-a pošle v zapor, v preiskave in ne vem kam se, ali pa eno partijski sistem. Zdaj, pri koncu sva avtoistopili iz stranke, potem, ko se jo to pokojili. Ne, no, jaz sem že večkrat rekel. Nekateri tako naredijo, ne? Ne, jaz sem, ker sem pristopil v stranko, sem delal nekih policijskih, narekovajo policijskih preverk, ne. Vsem je šlo mi za vprašanje Janše, ne, ali je kjerkoli narobe pri tistem denarju, pri trgovini z orožjem in vse ostalo, ne. Jaz sem izstopil iz stranke, ja, bom, ja, pod enim pogojem in vete kdaj, takrat, ko bom videl materialne dokaze o tem, da je Janez Janša spravil v žep, en evro, marko, tolar, kako je že bilo. Zdaj se govorijo pol milijona za enkrat, ne? Ja, za enkrat je pol milijona. Aha, takrat boste pa šlo naredili. Jaz bom pri enem evro to naredil. Zagotovo. Ampak za enkrat ni nobenih dokazov. Celo preiskovalci orožja, trgovine z orožjem, ki sem jih individualno se z njimi pogovarjali, so mi rekli, ne, on ni dal žep ene marke. Zdaj, moja vam končati, najlepša hvala, da ste prišli v studio, ne? Držal, ampak držal bomo za to besedo, ne? ja, vedo. Zdaj, gledalce in gledalci, to je bilo za danes vse, vidimo se prihodnji teden ob istem času in ne pozabite, ker je Bojan tudi požar. Hvala. Hvala.